če kdaj pa, a ja to snimam zdaj, bom pa še enkrat, kje se pa ven pride? A se tam ven pride? Ok, tam, kaj je una gospodična. Hvala. Gremo tle ven, ker tle se je govor že začel. Dan? Kaj sem pa prišel zdaj? Če hočete jaz ven? Jaz se jih hočem, ja. A nimate še te novih majcev, da je bilo? Kje? Ja, dajte te razstave. Ja, te levo jih. A to so? Ja. To so mi slogan, ej. Pa zlate zube. Joj. Pa so što imam svojega. Ja, v redu je. Se grem ven, moram iti poslušati. Ok, Marina, čau. Pa spel se, o, lega Jelinčiča. Mi moram biti. Pa to jih je več, kaj na demonstracijo. Olega sosed, kje ga je zvrhovc, le kog jih je? Trije tlele, smo sosedje, veš. To pa ne, pa daj bomo selfijo naredili. Čaj, če snimam, a veš. In hkrati poudarjam strepetenost različnih identitet v srčju Evrope. Slovenski prostor je skupina NSK obravnavala kot posebne zahodno kot vzhoda, kot stičišče različnih kulturnih vplivov. Umetniške skupine NSK obravnavala kot posebne zahodno kot vzhoda. Daj ste pa me, snemam tu. Zdaj se odločim. Ja, prema poslušam. Moj stav. Še en eksponat sem najdel, vsake dve minute, ki najdem. Še pol galerije. Ja, itak da sem. Ja sem rekel, veš kaj sem rekel, ne? Ponosni važič. Tako da, ne. Aha. Stolček je tle, ne. Katerimi smo se bavili, jaz sem tudi izbor vsega tega. In na tej steni so podobe, ki ste jih že videli na plakatah v Leibnachu. No in mi smo vedno verjeli, mislim, že v tistih časov smo začeli govoriti, da imamo državo nekako. To se šele naredi kasneje, ampak to v tem smislu, da Leibnach v državi predstavljajo ideologijo in politiko, teater predstavlja religijo, skozi ritual in mi smo pa kronisti svojega časa in namesto, da bi mi imali iz ne vem kje, so naše prve slike neka vrsta preslikava. Recimo tukaj je zopet slika, to je Hartfield s Kristusom, slika je bila na tri, na desni strani je pa Joseph Beuys in slika je pa v Notenu. Jaz sem nek predjamo, to je po dejamo.
ki je on dal sekiro potem do roka. Nekako pojavljajo otroci in se so lego točka, kako pojavljajo pri nas na sliki. Jaz sem spomnil, se šel po mestu in na srečo Tomaš Šalman. In mi reče, ja, Roman, kako so pa redko konzervativno, kako pa lahko bi delal kot meščanska slika. Ampak te meščanske slike so dejansko izhajale iz tega, da vsaka generacija ima tudi neko vrst refleksijo na bivšo generacijo. Generacija pred nami je slik usvobodila tekmo, rekli smo, da so ogromne slike. Tukaj pa je pa portret od avtoportretu Dišana. To je nos in usta. Dišan je dejansko nosa nas izjemno, izjemno pilo. Valjevič pride nekak kasneje v nota. Tisto začetko je bilo Dišan tisti, kateri mi nekak se popolno poistovetimo. Pravijo, da je že dolg ni bilo takele otvorite do folka pred vajeh je. Tule NSK. Tu so kolesi od obiskovalci. Še obiskovalci NSK, TNK, NSK pivo. No, če gremo tukaj. A jako? Volejo Nedo. Živjo Neda. Še nisem videl, da bi spuščali po pet pa po pet, kole, le. Gužva. Se kdaj videl tog folka na kakšni otvoritvi? A že kdaj videl tog folka? Ja, vem, ampak tle je predmoderno, pa ne. Ne, no. A ni to svaka čast, majstore. To si ti, vse, ti zaslužim kaj, da sem jaz slučajno. Na zdravje. On je zaslužen za to, ne jaz, ne. Povemo, da tista glava, sam nočeš pa zlek, ne. Ne vem. A če, zdaj te pa snemam, čak, to je kurac, ne. In otišel je v neznano, naš dragi Peter. Kde bo prišel na vrče, kde bo šel na vrče, kde se je skril. Mislim, da je bilo v redu. A je bilo v redu? Ja, meni se zdi. Dobar, ja, no, Ben ni skakal. Zdravo, ne? O, kolega, kako si? To je moj prijatelj Roman. Če, pa daj mi roko, pa pust, aj, lej, kako ima lepo roko, le. Ti si lesa.